Spoštovana kandidata za župana mestne občine Slovenj Gradec, dobrodošla na še enem večerovem soočenju pred drugim krogom županskih volitev. Dobrodošli vsi, ki nas spremljate tudi na spletni strani večer.com in naših socialnih omrežjih. Tokrat smo se odločili, da se pogovorimo v ožjem krogu, da bo tudi več možnosti, da dejansko pride do izraza vajeni različni pogledi na ključna vprašanja Slovenj Gradca. Pripravili pa smo tudi 3 vprašanja uglednih meščanov, da tako rečem, torej prebivalcev mestne občine Slovenj Gradec, to je Boštjan Goljub, predsednik Gospodarske zbornice Slovenije in menedžer leta, je zastavil vprašanje za vaju potem Janja Garnbret, naša vrhunska koroška plezalka, svetovna prvakinja, in pa umetnik, grafik Franček Bertold, torej dobitnik Dernikove nagrade za leto 2017. Torej, še enkrat lep pozdrav obema. Najprej pozdrav. V Slovenj Gradcu je torej prišlo do drugega kroga, kar seveda ni nič narobe, ampak je samo odraz demokratičnosti mesta, vsaj mi to tako jemljemo. Gospod Kludler, bi kar z vami začel, dobili ste 4241 glasov oziroma 47,8%. Malo je zmanjkalo, mnogi menijo pravzaprav, da ste že zmagovalec županskih volitev, kar pa je lahko tudi zelo nevarno. Napuh zmagovalcev se je ponavadi kar slabo, marsikje že končal. Ste z eno nogo že v županski pisarni v Rotenburgu? Ja, dovolite, da se res najprej zahvalim vsem volivkam in pa vsem volivcem, ki so mi namenili glas v prvem krogu. Nisem še zmagovalec, jaz se zelo zavedam, da je rezultat trenutno spet nič in da se tekma dejansko pričenja znova in ta drugi krog bo dejansko pokazal, koga si ljudje dejansko želijo v tem Rotenburgu, če tako rečemo, in tudi tako peljemo to drugo kampanjo, kot da smo dejansko štartali z nič. Seveda sem vesel, da sem dobil tako veliko število in pričakujem, da bodo vsi ti, ki so mi namenili glas že v prvem krogu, odšli na volitve tudi v drugem krogu in dejansko potrdili ta svoj glas in mi še enkrat zaupali svoj glas. Gospod Čas, če pogledava matematično, dobili ste 2996 glasov, vi s podporo Andreja Breznika 1373 glasov in Darka Hrupiča 281, še lahko prišlo do preobrata tudi po podpori tistih, ki niso šli na volišča. Spomnim se recimo Maribora iz leta 2006, ko je v prvem krogu vodil Pivec za 6%, pa je v drugem potem zmagal Kangler z 10%. Kaj si obetate od tega drugega kroga? Še upate na zmago? Ja, najprej čestitke zmagovalcev prvega kroga, pa hvala vsem volivcem, ki so mi dali podporo v prvem krogu. Menim, da bo drugi krog volitev na novo premešal karte in ta enostavna aritmetika najbrž ne pride v poštev. Tudi glasovi, ki so bili v prvem krogu namenjeni mojemu protikandidatu, se lahko na novo razporedijo. Namreč drugi krog prinaša več znanja, več vedenja volivcev in jaz upam, da bo rezultat glasovanja sedaj v veliko večji meri tudi slonel na nekih programskih razlikah, tudi na minulem delu in na programu, ki nas čaka v naslednjem mandatnem obdobju. Seveda bomo danes več govorili o samem Slovenj Gradcu, pa vendarle morda v izhodišču tudi čisto splošno vprašanje. Kakšne so vajine čisto osebne človeške vrednote, liberalne ali tradicionalne, gospod Kludler? Torej, kaj vam pomeni denar, kaj vam pomeni družina, na kak način izražate solidarnost? Ja, pogledajte, na prvem mestu mi je zdravje in pa družina, ker če nimaš zdravja, ne moreš ustvarjati nič. Če nimaš doma toplega doma, si tudi prepuščen sam sebi in na srečo vse to imam. Sem pa trenutno, bom rekel, v neki kondiciji, kjer se čutim sposobnega prevzeti to vodenje mestne občine in sem se tudi zavestno dejansko odločil za kandidaturo za župana in dejansko želim delati tu in pa razvijati Slovenj Gradec za naše občanke in občane in ne za kakšen lastni interes. Če strneva, ste liberalec ali konzervativec? Bolj liberalec. Gospod Čas, enako vprašanje za vas. Kakšne so vaše vrednote osebne? Ja, če se omejimo zgolj na ločitev liberalno pa konzervativno, je težko
človeka v ta predal stisniti. Namreč tudi sam sem v nekih kulturnih pogledih precej liberalen, konzervativne vrednote pa so stalne, družina, dom, to ostane. Jaz mislim, da pri županu je pomembno, da je široko razgledan, da je zelo sodelovalen, da je strokoven in da z tradicionalnimi vrednotami, ki so večne, vodi občino tako, da je za skupnost vedno najbolje. To so ta zadovoljstvo čim širšega kroga občanov, tisto, ki ga vodi v vodenju občine. Posebno pa se mi zdi, da so najpomembnejše tiste vrednote, ki omogočajo človeku mirno vest in čisti in lep spatec. Veliko je govora tudi v tej kampanji bilo o denarju. Mogoče še ponovim vprašanje, gospod Tudor, kaj vam pomeni denar? Seveda denar za preživetje mora biti, ni pa nikjer na mojem prvem mestu materialno stanje, vse pred drugimi dobrinami mi pomeni marsikaj drugega, kot je spoštovanje, ljubezen in pa družina. Če bi bil denar vodilo, potem ne bi bil na tej funkciji, niti se ne bi zavzemal za nov mandat. Torej, denar je drugotnega pomena, v življenju se veliko bolj pomembno zadovoljstvo, mir, čista vest. Gremo naprej k Slovenj Gradcu. Zanima me 5 najpomembnejših ključnih projektov, za katere napovedujete, gospod Klugler, da jih boste realizirali in zaradi katerih ste potem, če boste dobili mandat, če jih ne boste realizirali, pripravljeni tudi odstopiti. Zapomnili si bomo odgovore obeh. Ja, poglejte, v prvi vrsti bomo naredili centralno otroško igrišče z sanitarijami v mestnem jedru in postavili igrala tudi na podeželju. Se pravi, da bomo poskrbeli za naše najmlajše. Kot drugo bomo zgradili blok neprofitnih stanovanj, kjer bodo lahko vsi ti naši mladi in pa vsi, ki potrebujejo stanovanja, dejansko živeli, aktivno pristopili k snovanju nove podjetniške cone in s tem dejansko omogočili tudi širitev gospodarstva in pa zaposlitve v naši mestni občini. Naredili bomo vse, da pridemo do spremembe in pa umestitve vseh priključnih cest v občinskem prostorskem načrtu na obstoječo hitro cesto, ki bo v kratkem tudi zagledala luč sveta. Predvsem pa bomo začeli financirati male čistilne naprave na podeželju in pa v celoti financirati protiprašne zaščite na podeželju. Gospod Čas, enako vprašanje za vas. Ključni projekti so seveda tisti, ki so bili v tem mandatu uspešno načrtovani in tudi skozi proceduro usklajevanja na občinskem svetu sprijeti, torej potrjeni skozi politični konsens. Ti projekti so zdaj že v fazi izvedbe, vsaj 2 ključna sta taka, ki imate že odločbo o podpori evropskih skladov. Ostali, ki so predvideni za podporo evropskih skladov, torej financiranje z evropskimi sredstvi, morajo še iti skozi postopek odobritve na ustreznih ministrstvih. To pa so v prvi vrsti največji projekt, to je pravzaprav zgodovinski projekt za Slovenj Gradec, je gradnja zimskega in letnega bazena z parkom urbanih športov, z vsemi programi, vsebinami, ki spadajo, torej gre za nekakšno mini termalno središče v vrednosti 6,5 milijonov, torej to je že tudi po obsegu izjemen projekt. Slovenj Gradcu je bilo v zadnjih 10-20 letih pravzaprav takih projektov samo 2, to gre za gradnje čistilne naprave in pa za center za ravnanje z odpadki. Drugi pomemben projekt, glede na slovenjgradske probleme, ki so znani in gre za pomanjkanje stanovanj, to je seveda gradnja javnih neprofitnih stanovanj, 54 v tem primeru, tudi ta projekt je že podprt za odločbo o sofinanciranju. Potem pa gre še za 3 ostale projekte, gre za trajnostno mobilnost na območju mesta, 10 km novih kolesarskih poti, premostitvenih objektov na Meslini in Suhodolnici. Dalje gre za prenovo mestnih ulic v obliki skupnega prometnega prostora, kar bo omogočilo bolj privlačne javne površine v mestu, boljšo dostopnost in večjo privlačnost mesta. Dalje gre za ureditev cestnih povezav na območju poslovne cone mesto, poslovne cone Ozare
Te ceste bodo omogočile boljšo logistično opremo industrijske cone in pa hkrati premostitveno cesto med Starim trgom in Mamo, kar bo razbremenilo te ulice v mesto. In nazadnje gre za projekt čiščenja vodnega vira na zajetju Suhi dol, ki bo bistveno izboljšal kvaliteto in varnost naše pitne vode. To so evropske projekte. Torej tega proračun omogoča v naslednjih 4 letih še izvedbo drugih projektov, ki so morda manjšega obsega, ampak enako pomembni. V prvem mestu bi rekel, da je to koncertna dvorana, v drugem mestu športna dvorana in v tretjem mestu so manjši projekti, prenova 3. osnovne šole, čaka nas še tudi prenova drugih šol, ki niso bile v tem mandatu še obnovljene. Vprašal sem za 5 projektov, vi ste jih našteli zdaj skoraj 50. Zaradi teh projektov ste pripravljeni torej tudi odstopiti, če jih ne boste realizirali v naslednjih 4 letih. Glede, za evropske projekte sem prepričan, da grejo skozi, za vse ostale pa ocenjujem, da so realno izvedljivi. Lahko pa se zgodi, proračun je pač nekaj, kar ni 100% zagarantirano. Pogoji v državi so danes takšni, bili so pred 3 leti slabši, zdaj so boljši, mogoče bojo čez 3 leta še boljši, takrat bomo lahko realizirali več. Jaz ocenjujem na podlagi sedanjega stanja in proračunskih prihodkov, da lahko izvedemo te projekte, ki jih imamo v svojem programu zapisane. Gospod Kludler, v prejšnjem krogu in pravzaprav ves čas se vrti v zraku, ko gre za kupčkanje in predalčkanje obeh županskih kandidatov, kam kdo sodi, kam kateri sodi. Veliko je bilo govora pri gospodu Času, pa se je temu upiral, da ni del famoznega hmeljarskega lobija. Ta famozni mu je bil zelo všeč. Za vas pa je zdaj prišlo nekako v javnost, da ste del hotelskega lobija. Lahko prosim poveste, kakšna so pričakovanja podjetja Vamo, če boste postali? Glede, tu zdaj samo nasmehnem, ker to gre za res neko neargumentirano floskolo v tej predvolilni kampanji. Mene ne podpira podjetje Vabo, ampak me podpira dejansko eden izmed zaposlenih, to je direktor v podjetju Vabo. V hotelskem lobiju ali hotelirskem lobiju, ali kakorkoli mi je bilo očitano, verjetno ne moremo govoriti na to, da imamo samo en hotel v Slovenj Gradcu, se pa tudi pred kratkim na Facebook strani pojavila podpora tudi hotelirskega lobija, če lahko tako rečem, gospodu Času, se pravi tudi nov lastnik oziroma nov investitor novega hotela ga javno podprl, ampak jaz tu ne vidim nobenega problema, nobenih obljub in pa prav vesel sem, da bomo dejansko prišli do ene mreže hotelov v Slovenj Gradcu, ki jih nujno potrebujemo. In prav vesel bom tudi, ko bo ta nov hotel zagledal to luč sveta in ko bo potrkal na naša vrata in rekel, kako lahko sodelujemo. Seveda sodelujemo s podjetjem Vabo in pa s tem hotelom, ki je trenutno edini hotel v Slovenj Gradcu. Predvsem sodelujemo tu na področju športa, na področju športne infrastrukture, kajti mi smo pa edini javni zavod oziroma edini ponudniki tovrstne športne infrastrukture v Slovenj Gradcu, kjer se te priprave lahko izvajajo. In tudi, ko berem napovedi novega lastnika hotela, tudi on, ki se bo šel, saj iz časopisa vidimo tudi tega športnega turizma in verjemite, popolnoma enaki pogoji bodo veljali za oba dva lastnika hotela, to je 30% popust na redne cene za tiste goste, ki bivajo pri nas in tu imamo vse transparentno in mislim, da tudi nobene povezave. Torej, zanikate oziroma kako komentirate to, da so enostavno določeni lobiji našli vas kot kandidata, ker gospod Čas ni izpolnil njihovih pričakovanj? Jaz ne vem, kakva pričakovanja so imeli od njega, od mene, verjemite, nimajo nobenih pričakovanj, pa tudi nobenih obljub z moje strani danih njim. Jaz se veselim dejansko vsake podpore, vsakega posameznika, ki mi izreče to podporo in dejansko povabim tudi, da se lahko pridružijo in gledam to na ta zelo široko podporo. Vidimo, da smo nekako dobro zastavili program in da me vidijo kot ustreznega kandidata. Gospod Čas, kakšne interese hotelirskega lobija vi vidite tu v zadnjem? No, jaz sem to pač omenil v eni razpravi, da kadar se pač govori o lobijih, je potrebno razmišljati o tistih dejavnostih, ki z občino poslujejo. Hmeljarji pač ne poslujejo z občino, ne vem, za kakšen interes bi lahko to šlo, moj ali njihov, ker nimamo nobenih povezav. Občina ne daje
soglasi za postavitev hmeljišča, občina nima nobene pristojnosti. Torej, ta Zato smo že več ne more biti realen. Vseeno se je hmelj tudi širil. Ja, ampak od tega nima ne hmeljar z občino nič in ne jaz za njem. Če pa govorimo o nekih dejavnostih, ki z občino imajo poslovne transakcije, gradbeništvo, športni turizem, torej nosilci športnega turizma, potem se pa treba tu bolj resno vprašati, ali lahko pride pri aktivni podpori v kampanji do nekih pričakovanj vračila uslug. Ampak to so zaenkrat še vedno hipotetične. To je hipotetično. Jaz govorim o tem, da kadar govorimo o nekih lobijih, je potrebno biti realen in razmišljati o tem, kdo pa bi lahko bil tisti, ki bi pričakoval od župana nekaj koristi. Jaz se ne morem predstavljati, kaj bi lahko jaz naredil gradbenemu lobiju, ker vse delamo preko javnih natečajev. Kako lahko gradbeniki pričakujejo, da bo nov župan pa prinesel njim boljše posle, boljše cene ali karkoli, ali pa da dobijo posel preko razpisa. To je nemogoče. Naročila potekajo tako, kot veleva zakon, zaenkrat. Če pa imajo drugačna pričakovanja, pa morda res lahko pričakujejo usluge. Tudi mi smo, lahko povem, ne vem, to pač vsakdo lahko da isti odgovor, pa isto vprašanje, da lahko pričakuje usluge oziroma da bodo kakšne proti usluge. Nobenih proti uslug ni bilo, do sedaj jih tudi ne bo. Tudi mi smo šli v izbor, kar se tiče sodelovanja podjetja Vabo preko javnega razpisa. Prijavila so se še druga 3 podjetja, predvsem pri oskrbovanju z hrano naših gostov v hostlu in smo dosegli res ugodno ceno in tu je vse transparentno, vsakdo lahko gleda te ponudbe in tudi pogodbo, ki je z njimi sklenjeno, da se ne vidim tu čisto spornega. Gremo na vprašanje Boštjana Gorjupa, torej iz Podgorja, predsednika Gospodarske zbornice Slovenije, direktorja BSH-ja, menedžerja Leta v Sloveniji. Njegovo vprašanje je naslednje. Kako bi v enem stavku definirala vizijo Slovenj Gradec 2025, glede na glavni negativni kazalnik neto odseljevanje Slovenj Gradca v zadnjih 10 letih za 600 ljudi, ter dnevno migriranje na delo v druge občine 2600 ljudi? S katerimi koraki bi obrnila trend, s poudarkom na odnosu do pričakovano vprašanje za šefa Gospodarske zbornice, odnosu do delovnih mest in gospodarstva v svojem mandatu, na primer nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča? Gospod Čas. Ja, dobro vprašanje in mislim, da ga lahko tudi zelo dobro pojasnim. Vsi ukrepi, ki so načrtovani za naslednji mandat in tudi, ki so bili izvedeni v tem mandatu, gredo v to smer, da se Slovenj Gradec pripravi na izzive, ki bo prinesla tudi boljša prometna povezava čez 5-6 let. Torej, Slovenj Gradec bo postal še bolj privlačna destinacija za nastanitev, za poslovne investicije in temu primerno gradimo boljše okolje, tako poslovno okolje kot bivalno okolje. Oboje je povezano. Investitorji želijo priti v urejeno okolje z dobro infrastrukturo in tu spada ne samo tista infrastruktura, komunalna, ceste, javne službe, gospodarske, ampak tudi urejeno šolstvo, otroško varstvo in v Slovenj Gradcu je izredno pomembno visoko šolstvo. Mi imamo 2 visoke šoli, fakulteti in predvsem fakulteta za tehnologijo polimerov postaja znanstveno središče. Polimerji namreč v Sloveniji niso pokriti, samo Slovenj Gradec izobražuje ta kader in ta šola je razvejana po srednji Evropi. Vsako leto se organizirajo 4 velike znanstvene konference. To je osnova, to je znanstvena baza za to, da se bo Slovenj Gradec razvil v visoko tehnološko središče. Seveda, to ne bo šlo hitro, ampak postopoma bomo trend dejavnosti z nizko dodano vrednostjo obrnili v prid tistim dejavnostim, ki bojo visokotehnološke. Je pa seveda avtocesta dvosmerna. Ne bo samo prenašala v Slovenj Gradec priložnosti, ampak bodo ljudje po avtocesti tudi odhajali, kar je lahko prednost, da so boljša delovna mesta mladim dostopna, medtem ko je lahko tukaj kvalitetno življenje, ostanejo pa torej v domačem kraju, mi moramo ponuditi dovolj stanovanj, stanovanjska politika je prva, in drugič dovolj parcel za atraktivnih, dobrih, kvalitetnih parcel za gradnjo hiš. V spremembi prostorskega plana načrtujemo ugodne lokacije za zidave v navezavi z navezovalno cesto na 3. os
In tukaj mislim, da bomo ponudili tisto pravo priložnost, da Slovenj Gradec po kakovosti življenja, ki je že sedaj na 33. mestu med vsemi občinami, gre še za kakih 10 mest navzgor in dobiti to priložnost. Rekli smo, en stavek ste bili kar daljši, ampak kaj pa konkretno nadomestilo za uporabo stavbnega To ne vpliva, gledajte, nadomestilo mora biti konkurenčno, čez 2-3 leta bomo tako in tako imeli davek na nepremičnine, ampak že sedaj je to naše nadomestilo takšno, da imamo na 7000 odločb 100 pritožb. Še te pritožbe se nanašajo na oprostitve, torej so v glavnem pozitivno rešene, naravnanje pravilnik tako, da mora zavezanec dati vlogo za oprostitev in potem se to reši. Torej, razen morda posamičnih primerov, ker gre pa za velika odstopanja v prijavljenih zemljiščih, neto stavbnih površinah, tam so mogoče nesporazumi ali pa nezadovoljstvo z tem našim odlokom, medtem ko v večini primerov so zavezanci zadovoljni. Gospod Klundler, enako vprašanje je za vas. Ja, jaz sem že v svojem programu napisal nekje vizijo do 2030, to je bilo sicer vprašanje do 2025, da bomo stremeli k cilju, da Slovenj Gradec postane uvrščen med top 10 slovenskih občin. Res smo trenutno na 33. mestu in verjamem, da z pravo politiko in pa z pravim razvojem mestne občine se to da čisto realno postoriti. Zdaj, na kak način pa dejansko preprečiti to dnevno migracijo ljudi v druge kraje, imamo pa v programu zapisano tako, da za mlade v prvi vrsti je potrebno poskrbeti za stanovanje. Zdaj poskrbeli bomo za stanovanja z gradnjo tega bloka neprofitnih stanovanj, tu gre zgolj za neprofitna stanovanja. Takoj moramo dati spodbude in pa spodbujati tudi zasebnike k gradnji blokov na trgu, se pravi, kjer bo možno tudi nakup stanovanj. Takoj bomo pristopili k odprtju nove individualne cone za zidavo, se pravi za hiše. Hiše najverjetneje bomo pristopili nekje na Štipu. Ampak tu so še spremembe prostorskih planov, odkupi zemljišč, ampak vse to se bomo še pogovarjali naprej, vizija nekje razvoja je v tem. Kasneje pa bomo seveda tem mladim morali ponuditi tudi možnost zaposlitve. In tu moramo se takoj prijaviti na nov razpis, ki bo, kar se do zdaj ni bilo prijavljeno, za razvoj ekonomsko-poslovnih con in pa sofinanciranje teh con. Seveda pa moramo najprej narediti pogoje, da se bomo lahko za to na ta razpis prijavili, in sicer moramo imeti tukaj interesente, ki bodo dejansko v tej poslovni coni ustvarjali in pa postavljali svoja podjetja, in tu bo zdaj naloga občine, da na neki način stimulira in pa privablja tudi gospodarstvenike v našo občino, seveda z ugodnimi pogoji v tej coni. Kar pa se tiče nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, pa sem tudi povedal, da bomo ločili vrednost točke, in sicer za individualno zaznavo in pa za podjetja, poslovnike, in se dejansko za to vrednost točke približali podjetju. Bi samo jaz dodal tu vprašanje, veliko govorite o stanovanjih, o stanovanjski gradnji in blokih in tako naprej, oba poudarjate to nujnost, pri čemer ste vi večkrat izrazili, da ste proti javno-zasebnim partnerstvom. V vašem programu pa sem prebral, da naj bi vendarle gradili tudi zasebnimi investitorji. Poudarjate, da bi gradili bloke z zasebnimi investitorji. To mislim, da se malo tega. Jaz nisem nasproten javno-zasebnim partnerstvom, jaz sem nasproti dragim javno-zasebnim partnerstvom. Absolutno bomo verjetno tudi kakšno investicijo peljali preko javno-zasebnega partnerstva, ampak na način, da bo prijavljenih vsaj več na razpisu interesentov za javno-zasebno partnerstvo, da bomo lahko zbirali konkurenčno pogodbo. Ja, zdaj smo malo vsebine zelo razširili. Najprej sem hotel komentirati glede poslovnih con. Slovenj Gradec ima trenutno 9 hektarov praznih poslovnih con. Jaz menim, da je to trenutno dovolj. Seveda pa moramo razmišljati tudi o obdobju še 7 let naprej. Ampak te cone treba najprej izkoristiti. Mi nismo prijavljali poslovno-ekonomske infrastrukture na razpis Ministrstva za gospodarstvo, kjer imamo boljšo možnost prijaviti ta projekt preko dogovora za razvoj regij. Tam je 90% sofinanciranje, pri onem prejšnjem razpisu pa je bilo manj, pa še investitorjev nismo imeli. Torej ta projekt teče, omenil pa sem že tega za mesto in Ozare.
glede gradnje ali pa glede prostorskih urbanističnih zasnov nove poselitve Slovenj Gradca, že pred drugo svetovno vojno in pa med drugo svetovno vojno so obstajali načrti poselitve najbolj ugodne lokacije za širitev mesta, to je Štipuška planota. Žal se je po vojni urbanizem stihijsko razvijal, ali pa se sploh ni razvijal, pač pa je bilo to prepuščeno nekemu kaosu in imamo poseljeno dolino, zelo male kmetijske površine so ostale. Jaz si želim to zdaj popraviti. Imam že dogovore z državnimi gozdovi, nova umestitev 3. razvojne osi in pa južne obvoznice pa omogoča idealno postavitev novih lokacij za širitev mesta, ki bo blizu mesta, na ugodni lokaciji in hkrati blizu šole, vrtcev in podobno. Glede financiranja projektov, jaz mislim, da bomo o tem še govorili, pa ne smemo govoriti tako na pamet, javno, zasebno, ja ali pa ne. To ni vprašanje na mesto. Vedno je pri investicijah na prvem mestu to, ali potrebujemo investicijo, ali je koristna. Ko se za to odločimo, pa je na vrsti razmislek o tem, na kakšen način jo bomo financirali. Je že večkrat protestiral proti takemu načinu, ki ga zagovarjate vi. Pravi, da je to predrago. Ja, pa hkrati bi pa gradil druge projekte za javno-zasebne. Torej, mislim, da je pristop napačen. Pri vsakemu projektu je treba videti, kateri je najboljši način financiranja in kakšne so okoliščine. Ko smo mi gradili vrtce, za katere, jaz mislim, da se vsi strinjamo, da so bili nujno potrebni, ni bilo odloga, nismo mogli razmišljati, da bomo gradili čez 5 let. Takrat jih je bilo treba. In takrat je bil proračun skromen. Nobenih državnih, nobenih evropskih razpisov za ta namen in pa zadolženost že tako visoka, da ni bilo mogoče črpati več kot 1 milijon posojila dodatnega, vrtci pa so bili 4,5 milijona investicijska vrednost. Zato je bil edini izhod javno-zasebno, torej vključiti zasebni kapital, podeliti 15-letno koncesijo. In tukaj ni pomembno zdaj, da je bil samo en prijavitelj. Noben, ki vda, torej tisti, ki vda kuverti svojo ponudbo, ne ve, ali bo v konkurenci z 5 ali s 3 podjetji pač odda najboljšo možno ponudbo, ki jo lahko da. In ta ponudba je bila zelo ugodna. To se je pokazalo zdaj, ko smo primerjali ceno našega vrtca z 10 vrtci v Sloveniji, ki so se istočasno gradili. In naš vrtec je v povprečju za 900 000 ugodnejših, kot so bile primerljive cene drugih vrtcev. Torej imam cene po oddelkih. 300 000, 415 000. Delite mnenje. Glede, eno je investicija v vrtec, ki pač je bila po 1700 evrov po kvadratnem metru za ta vrtec. Drugo je pa, kaj mi dejansko zdaj zasebniko naprej plačujemo. Se pravi, vse te redne obratovalne stroške. In tu jaz pravim, da so ti stroški previsoki, ki jih občina dejansko plačuje zasebnikom. Dajmo se držati vsebine. Eno so programski stroški, eno so pa stroški za plačevanje investicije. Ne, ker mešamo. Programski stroški so tisti, ki so vedeli. Če bi imela dovolite, da enkrat... Samo držimo se vsebine. Vse se držimo vsebine. Jaz govorim o pogodbi in pa o stroških, ki jih mi plačujemo naprej. Eno je donos. To so kateri? En je donos. Koliko je to? Imamo obresti, vse lahko. Konkretno gledam. Letno za vse. Lahko konkretno pogledamo, ni nobena skrivnost, jaz imam tu napisano JZP pogodba, tekoči stroški vzdrževanja po pogodbi. Že v garanciji. To so programski stroški. Vse, pravi, programski stroški. Ne, stroške investicije. Govorimo o stroških investicije. Torej, odplačevanje in donos. Koliko je to? Donos 55 970 evrov letno. Plus DDV 56 810 evrov. DDV bi se verjetno da lahko poročilno ob malo iznedljivosti. Donos pa nekje primerno 4% na GOI, če jaz smatram, da naj bi bilo. Tukaj ga plačamo, se pravi, preplačam 35% ne preplačamo, ne smemo govoriti na pamet. Dajte se držati. Kar se tiče pa stroškov rednega vzdrževanja, tukaj imamo tekoče stroške vzdrževanja 11 263 evrov. Plačujemo jih tudi v garancijski dobi. Tekoče stroške. Se pravi, da v garancijski dobi tekoče stroške vzdrževanja ne bi bilo potrebno verjetno plačevati. Plačujemo 14 128 evrov električne energije letno. Vrtca sta, govorim za vrtec Lege in pa naše spodborje, energijsko zelo varčna. Plačujemo 12 153 evrov vode, se pravi priprava in pitna voda. To pomeni, da vsak otrok,
na Legno in pa v Podgorju dnevno porabi približno 150 litrov vode. Lahko Gospoda gospoda zelo Gruberja veliko vprašam, cifr. koliko je bila poraba vode v starih vrtcih. Mi moramo, če bomo 150 litrov razpravljali na o dan, tem, verjetno ne. moramo primerjati podatke med starimi vrtci, torej pri programskih stroških, kakšna je bila takrat poraba vode, poraba elektrike, poraba toplote. Potem lahko govorimo. Zdaj govorimo z številkami, ki nam nič ne pomenijo, ampak še vedno moramo ločiti. Odplačilo investicije z donosom, to je 427 tisoč letno za 3 nove objekte. S tem odplačujemo investicijo. Trenutno smo odplačali že čez milijon investicije in ostane še 3 milijone pa 400, to pomeni, to je vrednost, ki bi jo zdaj plačali koncesionarju, če hočemo vrtce odkupiti. Če gre koncesionar v stečaj, lahko odkupimo z 20% nižjo vrednostjo zaradi škode. To je zelo ugodno. Torej, javni interes je zelo zavarovan v tej pogodbi. Ampak da se vrnem na programske stroške. To so torej tisti stroški, ki so neodvisno od tega, ali je JZP ali ni JZP, torej ali so zasebni ali so javni. Javni so tako in tako. Odvisni so od števila otrok v vrtcu, zdaj smo povečali število vpisanih mest, povečali smo število oddelkov, poleg tega imamo tudi povsem drugačno opremo in povsem drugačen standard. Najbrž je servisiranje Mercedesa dražje kot pa servisiranje starega Golfa. Pa bi jaz kar tu nadaljeval, bi rekel, bi šel na druge objekte, dejali ste, da je zdaj višji standard. Ne? Mislim, da me na nek način veseli, da se pogovarjamo o investicijah, ker mnoge druge ekološke opcije, občine lahko v takih investicijah samo sanjajo. Gremo naprej. Turizem. Slovenj Gradec se je dolga leta močno trudil, da bi naredil termalni kompleks. Po šali enega mojega prijatelja se je vrtalo skoraj do sredice zemlje. Sedaj oba govorita v bistvu o tem, gospod Čas o kopališkem centru in parku urbanih športov, vi govorite o zimsko-letnem kopališču in tako naprej. Skratka, s tem bi se dvignil standard prebivalcev. Druga zadeva podobna, bi rekel, športno-rekreacijska, pa je seveda športna hala. Tudi sedaj sta oba za obnovo, kolikor slišim, v kolikšnem času obljubljata, da bosta prerezala trak ob otvoritvi. Torej, zanima me, ali so bile terme zgrešen projekt in koliko delovnih mest bi lahko ti novi projekti povezano z turizmom tudi prinesli v samo mesto. Gospod Kluber. Ja, kar se tiče term, jaz mislim, da ni bil tako zgrešen projekt, ko se govori. Jaz pravim, da to zemljišče še vedno mora ostati naprej v občinski lasti, ne smemo ga prodajati. Občina pa mora pospešeno delati na tem, da privabi investitorja za gradnjo term. In tako bo tudi naprej ostalo, zapravi, to zemljišče ne bo šlo v prodajo, aktivno pa bomo iskali investitorja. Ne moremo obljubiti, da bo ta investitor tu v naslednjem mandatu, bomo si pa prizadevali, da ga v najkrajšem možnem času tudi najdemo. Kar pa se tiče športne dvorane, je pa res dejansko nujno potrebna. V naši občini zelo primanjkuje pokritih vadbenih površin, primanjkuje samo za izvedbo našega kakovostnega športa, v naši občini primanjkuje za rekreacijo, sploh pa, če se hočemo še iti športni turizem, kar je pa trenutno panoga turistična v Slovenj Gradcu številka 1, pa tako ali tako nam zmanjka. In naša prva poteza pri gradnji nove športne dvorane bo, jaz upam, da bo tudi, kot je bil lani razpis Ministrstva za šport, za sofinanciranje gradnje športnih objektov, kjer bi lahko občina počrpala 448 tisoč evrov nepovratnih sredstev po investiciji 1,5 milijona in dodatno počrpala še sredstva ekološkega ekosklada, se pravi 400 evrov po kvadratnem metru, kar je spet približno 500 tisoč in dejansko namenila še svojih 500 tisoč in bi dejansko prišli tudi do tega pozitka te športne dvorane. In to bomo skušali v naslednjem. Kdaj boste prevezali trak? Jaz upam, da bo čim prej ta razpis ministrstva. Tu je odvisno od ministrstva, vsake 2 leti je razpis, tako da v prvi priložnosti. Lahko vprašam, kateri razpis je bil to 400 tisoč evrov? Ministrstva za šport. Ja, komu je bil namenjen ta razpis? Ne vem, komu je bil namenjen. Ja, to je bil namenjen za dokončanje dvorane v Ljubljani. Razpis je bil tako narejen. Razpis je bil javni razpis. Javni razpis, ampak nihče ni mogel kandidirati na ta razpis, razen tistemu, ki je bil nekako prirejen in niti približno nismo imeli možnost posegati. No, jaz se tu ne bi strinjal, da si ministrstvo
javno upa in pa da lahko nekdo reče, da je javno prilagojen razpis nekih investicij, to je že malo za lase privlečeno. Vsak se ima možnost prijaviti na ta razpis in vse poskusiti pridobiti sredstva. Kako pa, da niste upozorili na ta razpis? Vse imamo maile, lahko vam pokažem, ko smo se pisali. Gospod Čas, kakšno torej vaše stališče zdaj do športne dvorane? Ja, jaz bi se vrnil na izhodiščno vprašanje. Začeli smo s termami, pa s turizmom in bazenom. Glede, kar se term tiče, je tako, denar ni izgubljen, je pa že leta in leta v mirovanju, torej mrtva naložba, bo najbrž še nekaj časa. 1 800 000 je bil nakup zemljišč in pa vrtina. Poleg tega je bil še, torej tudi v tem znesku je vključen projekt 160 000 evrov za idejno zasnovo term. Ta denar ne bi bilo nujno porabiti, občina je takrat intenzivno šla v zadolžitev, 5 milijonov nekje neto zadolžitve v parih letih prejšnjega mandata župana Zanoškarja in od teh dolga je torej 1 800 000 spečih, za obrestni vred zdaj je že gotovo 2,5 milijona. Zakaj pravim, da ne bi bilo treba iti v takšno investicijo? Sprememba prostorske rabe je dovolj, da lahko privabljamo investitorja. Ni potrebno takoj kupiti zemljišča, ker to je tvegano. Če nimaš investitorja, je tvegana naložba 8 evrov za kvadratni meter gozda, ki je v mesninski dobrovi vreden pol evra ali pa največ evrov. Druga stvar, ki je zelo kritična pri tej odločitvi, je to, leta 2008 smo istočasno kupili zemljišča za turistični razvoj in v enakem času smo začeli graditi regijski center za ravnanje z odpadki, ki je 500 metrov zračne linije od tega kompleksa term. Ko jaz pripeljem kakšnega investitorja v to območje, ga poskušam peljati tako, da ne vidi regijskega centra za ravnanje z odpadki, ampak preko svega vidi, ne morem zamolčati. In to je nekaj, kar odvrača investitorje. Zelo upam, da bomo enkrat res našli investitorja za razvoj tega turističnega kraja, ker bi bilo to za vse skupaj zelo dobro. Pred kratkim je bil na obisku gospod Kent Wolvin, ki v Velenju načrtuje gradnjo hotela na vodi. Takole mi je rekel, če bo Velenje uspelo, potem bo tudi vaša Jenina. Mi imenujemo zdaj to doživljajski park Jenina, nič več termalni center, ker tisto je nerealno. Ampak takole je, gremo na sejme, bili smo v Luksemburgu, bili smo na sejmu Real Expo v Münchnu in ti sejmi so priložnost, da srečamo velike investitorje. Žal pa projekt ni tako vabljiv, da bi lahko dajal lažne reče, da je to denar, ki je bil vržen stran. Ne, stran še ni vržen, jaz mislim, da toliko nikoli ne bo občina dobila nazaj v proračun, da bi se te stroške povrnili, ampak dolgoročno bomo ohranili namensko rabo zemljišča za turistični namen in intenzivno naprej iskali programske zasnove in pa investitorje za to, da se tukaj začne nekaj delati. Najbolj realno je tako, da najdemo domačega investitorja, podobno kot je Glamping v Ljubno, da se začne na nekih manjših programskih vsebinah izgrajevati celotni center. Ampak pravim, zadovoljstvo so tudi na drugih občinah pri podobnih projektih. Posod je enako, tu ni treba je pač enostavno pridobiti investitorja. Moramo umakniti javno dražbo za to zemljo. Ne, če zemljo prodamo po 16 evrov, smo lahko samo veseli, ampak tega nikoli ne bo. Kaj pa še eno vprašanje v zvezi s športom? O dvorani smo tudi že govorili, smo tik pred zimo. Kaj pa mestno smučišče Rahtel? Nikoli več? Nikoli več, to ni realno. Glejte, jaz bi se vrnil, vi ste rekli, kaj bo bazen, v kakem kontekstu je zdaj termin bazen pa športna dvorana. Namesto, da bi občina vlagala v negotovo prihodnost tega termalnega centra, smo se preko tega, da smo dobili tudi evropski denar, ki je bil pa seveda lociran na ožje območje mesta, odločili za en bolj zahteven projekt mestnega kopališča z vso to dodatno ponudbo, ki bo v bistvu prinesla enake vsebine, kot pa bi bile v Šmitlavžo, ampak bojo služile našim ljudem, neposredno v mesto in enako bomo povečali turistični potencial mesta s tem novim bazenom in za vso ponudbo in za dodatnimi kapacitetami športne hale, pa še drugimi objekti za šport, bo mesto postalo dejansko privlačno za športni turizem. Jaz ne razumem, zakaj se nosilci športnega turizma ne veselijo bazena. Saj bojo vendar njihovi gosti, tudi tisti, ki bojo uporabljali te kapacitete. No, ampak tukaj pa vajo zdaj izzivam iz Janjo Garnbret, ker smo ravno pri športu, njeno vprašanje za vajeno soočenje, to je naša plezalna šampionka, večkratna svetovna prvakinja.
sprašuje, kaj boste naredili za plezanje v občini. Ali imate v načrtu center za mlade plezalce? To je njeno vprašanje. Nova športna hala bo... Dajmo gospoda Klugerja mogoče najprej. Ja, ko je naš zavod dal delati to idejno zasnovo nove športne dvorane, oziroma tega prizidka k tej športni dvorani, smo tudi en del te športne dvorane oziroma tega priključka namenili prav plezalnemu športu in plezalni steni v njej. Zavedam se, da to ne bo taka visoka plezalna stena, ki bi omogočala dejansko profesionalno plezanje v tem prizidku, ker bo samo enoetažna, ampak nekaj malega bomo tu na tem nastavili. Ne bo zadovoljna s tem, ampak trenutno v teh naših objektih, takega objekta, da bi lahko bil prek državni olimpijski center, ne moramo zgraditi in bo treba narediti strategijo naprej, da bomo lahko prišli do tudi olimpijskega centra. Se pravi, nam bo še ena mlada šampionka pobedila s Koroške, sicer je že, ker ima tudi zasebno, ampak tudi tam naša infrastruktura trenutno ne podobne projekte. Jaz bi bil najbolj vesel, če bi se šampionka Janja Ganfred odločila pa za svojim partnerjem gradila športno plezalno halo v Slovenj Gradcu. Ampak to bi morali ponuditi. Ja, seveda, to tudi nameravam. Je pa tako, da v tej novi športni hali, ki seveda ima samo idejno zelo grobo zasnovo, zdaj se treba lotiti projektiranja, mogoče narediti natečaj arhitekturni in najti takšno rešitev, ki bo omogočala vadbo tem ekipnim športom in večnamensko dvorane tudi za razne prireditve in seveda obvezno vključiti tudi prostor za balvansko plezanje. Balvansko plezanje ni tako zahtevno, kar se tiče kapacitet, volumnov prostora in ga lahko umestimo tudi v tako halo. Že pa seveda v okviru skateparka in pa parka urbanih športov pa bo tudi na prostem izvedena privlačna balvanska stena. Jaz mislim, da tudi to bo privabilo plezalce v Slovenj Gradcu. Tudi zdaj je plezalna skupnost zelo močna in se že veselijo te pridobitve. Mogoče čisto eno tako videnje, kjer je bila zelo primerna lokacija, je tista nepozidana stena na Empiku. Tam je bila možna res zelo dobra prizidek k Empiku in pa zelo dobra stena in pa zelo dobra lokacija za eno tako plezalno steno, ampak vemo, da je tisto zemljišče tam žal že prodano. Jaz bi to dal, nekaj lahko naredimo s to športno halo, ki bo verjetno malo narejena, odvisno od tega, kako intenzivno jo rabimo, mi lahko zgradimo tudi v enem letu. Ker obremenitev 200.000 evrov ni tako huda, da je proračun ne bi mogel prenesti in to je tisto, kar je izvedljivo. Finančni inštrumenti prihajajo v Slovenijo kot nov mehanizem črpanja evropskih virov in ti finančni inštrumenti so alternativa javno-zasebnemu partnerstvu. So ugodnejši, ne grejo za zadolžitev, ugodni krediti, jamstvo države, torej skladov, SID banke in če to uporabimo, lahko to halo zgradimo v enem letu. Ampak pravim, najprej treba reči kakšna vsebina, potem pa mehanizem kritja investicije. Drugo pa je to, da bo na pragu prihaja druga finančna perspektiva. Slovenj Gradec ostaja v okviru urbanega razvoja in mu spet pripada približno 10 milijonov nepovratnih sredstev v naslednji perspektivi 2020-2027. Trajnostna urbana strategija je veljala za obdobje 2014-2020. V okviru tega smo pripravili te projekte, ki se zdaj izvajajo. Za novo je treba pripraviti novo strategijo. Degradirane cone, ki so v mestu še ostale, so priložnost, da naredimo s tem denarjem, morda pa tisto, kar ne bomo zmogli z prizidkom športne hale, ampak res tisto, kar bo Slovenj Gradec dvignilo na področju ponudbe športa. Kaj bi naredili vi s tem denarjem, ki se obeta? S tem denarjem? Finančna perspektiva. Najprej bo treba določiti res te degradirane cone v našem območju. Tiste določa fakulteta za arhitekturo. Ja, ampak predlog bomo mogli dati, povabiti, kje so tiste, oziroma jih že verjetno vem, kje so tiste cone. Naredil bi, v prvi vrsti bi šli v prenovo naše tržnice in pa v gradnjo nove parkirne ploščadi v neposredni bližini mestnega jedra. Žal, parkirna ploščad ni upravičena vsebina. Če vsebinsko prav pripraviš projekt z nekimi drugimi vsebinami v tem objektu in pa z parkirnimi prostori, se verjetno da. Odvisno je pa na kak način pripraviš projekt. Verjetno se da, če to pač ni upravičeno in to dobro poznam. Žal. Bo verjetno vidno v prihodnosti, kako bo s tem. Vprašanje kulturnika.
gospoda Frančka Bertolda, grafika, Bernikarjevega nagrajenca z leta 2007. Kultura je kot dobra vila, je dejal v intervjuju za Večer februarja v času kulturnega praznika in ima naslednje vprašanje za navalo. Ni skrivnost, da živimo v času, ki ni naklonjen umetnosti in kulturi. Večina ustvarjalcev ni zadovoljna statusom v družbi, še manj svojim materialnim položajem. Ali ste kot bodoči župan pripravljeni na tem področju storiti tudi tak konkreten korak k izboljšanju, ali pa bomo morda ostalo le pri vsakokratnih obljubah? Tako sprašuje gospod Bertold. Gospod Čas. Ja, gospod Bertold, nagrajenec Brnekerjev, lanskoletni je v svojem govoru o podelitvi nagrade tudi omenil, da se kulturi v Sloveniji ne piše najbolje, ampak da živi v kraju Slovenj Gradcu, kjer pa ni tako, kjer so vseeno nekako boljši pogoji za umetnike, za ustvarjalce. Ampak iz tega vprašanja ampak ne seveda ni pa to stanje, s katerim bi lahko bili zadovoljni. Slovenj Gradec ima močno infrastrukturo na področju kulture in tudi ponudbo kulturnih dobrin, ki je na nivoju. Mi dajemo letno 1 milijon za kulturo iz proračuna. Leta 2011 je bil ta znesek 200 tisoč manjši. Torej tudi tu izdatke rastejo. Želim pa, da v okviru tega, kar iz proračuna dajemo kulturi, da več namenimo kreativnim jedrom, mladim kreativcem, tistim, ki prenašajo neko svežino, neke nove Torej, konkretno ponudbe. napovedujete dvig proračunske Jaz grem po postavke za prerazporeditev. Institucionalna kultura ne daje tistih rezultatov in ponudbe, ki jo urbano središče rabi. Več urbane kulture potrebujemo. Gospod Kugler, enako vprašanje za vas. Tudi jaz mislim, da v Slovenj Gradcu imamo močne kulturne inštitucije, da je že od nekdaj Slovenj Gradec ena kulturna prestolnica Koroške in pa da bo potrebno še pa dejansko tudi narediti nekaj dodatnega na tem področju kulture, kajti nikoli ni dovolj in tudi tu bomo v našem programu smo si dali posebno pozornost kulturi. In sicer predvsem na način, da dobimo nove prostore za stalne zbirke, ker vemo, da jih je ogromno v naših inštitucijah, ki jih ne moramo pokazati ljudem, da bomo lahko dejansko imeli odprte te stalne zbirke. Velik problem je tudi z depoji, kam vse to shranjevati in tudi tu moramo najti rešitev, mogoče navezavi za katero izmed sosednjih občin oziroma z lastnimi inštitucijami. Seveda pa moramo modernizirati nujno kulturni dom in pa to našo dvorano v kulturnem domu, da pridemo do neke malenkost bolj spodobne dvorane. Treba je pa seveda tudi, kar že dejansko delamo preko našega zavoda in pa tudi občina delno, to, kar je tudi gospod Čas rekel, dati predvsem poudarek na mladih in pa na te kulturi, na mladinskih programih, kajti mladi so sedanjost, mladi niso prihodnost, mladi so sedanjost, da bodo lahko še bolje ustvarjali z temi kreativnimi idejami. Treba je delati na dobrih projektih, ki so se že uveljavili. Govorimo o festivalu kratkega filma, ki je uvrščen med 20 najboljših evropskih festivalov. In v zvezi z depoje pa ponudbo oziroma prostori za galerijsko dejavnost. To je državni zavod, mi ga sofinanciramo. Sofinanciramo 2 delovni mesti za muzej, 2 delovni mesti pravzaprav pokrivamo v celoti in 2 v galeriji in 20% stroškov materialnih. To je velika obremenitev za mestno občino. Če želimo zdaj graditi še depoje, to pomeni še 1 milijon iz proračuna, pride tega proračun nas ne prenese. Država pa je tista. V navezavi z ministrstvom, seveda. Ja, ampak ministrstvo tega noče pokrivati. In tu je problem. Najti ustrezne prostore za depoje, kje in kako. To je velika uganka. Galerija rabi novo razsvetljavo, to bo nekje 150 tisoč evrov v naslednjem ali pa v naslednjih 2 letih nujno izvesti. Kako pri tem zagotoviti še ustrezne depoje? Jaz si tega ne upam zagotavljati, seveda pa čim bo država pristopila k neki boljši podpori na tem področju, potem pa ja. Pa morda tudi druge občine, ki so soustanoviteljice teh regionalnih inštitucij. No, jaz upam, da bo gospod Bertold s tem zadovoljen. Pa bi zdaj kar zaključil naše soočenje, ker je že čas preganja in sicer končajmo z poslanstvom mesta Glasnika miru, vendar le prihodnje leto bo obletnica, 30-letnica, gospod Čas je že omenil, da se bo takrat pripravil poseben dogodek oziroma posebno praznovanje. Zanima me, kaj konkretno imate v mislih ob tej obletnici
vendarle to poslanstvo in članstvo v mestu glasnikov miru Slovenj Gradec postavlja na nek svetovni zemljevid in tudi znotraj Slovenije bi lahko to morda bil še boljši imidž tega mirovnega poslanstva in tega lepega častnega naziva. Gospod Klugler. Ja, res je, lahko smo ponosni na ta naziv, ki ga imamo v Sloveniji poleg mestne občine Ljubljana. In drugo leto je 30 let, ja, odkar imamo ta naziv, in drugo leto je tudi ponovno imenovanje generalnega sekretarja te organizacije in verjamem, da bomo lahko ponovno kandidirali in ponovno postali generalni sekretar še naprej. Seveda pa bo potrebno v tej priložnosti ravno tu pri nas narediti eno ustrezno prireditev, katere vsebine vam danes še ne morem reči. To bo potrebno strniti kar največ strokovnjakov v snovanju te vsebine in tudi takoj dejansko po volitvah pričeti pripravljati tovrstno proslavo, ker ne bo to proslava, ki bi lahko naredili dejansko v tednu oziroma dveh, ampak bo, verjemite, kar pol leta treba aktivno delati na tej vsebini, da počastimo dejansko tako, kot se počasti. Bi pa rad naredil še korak mogoče nazaj oziroma korak naprej. Nekoč je tu že bila tudi osrednja državna proslava v dnevu OZN in tudi tu bom dejansko na Ministrstvu za kulturo ponovno sprožil postopke, da poskušamo priti tudi do vrnitve te proslave v Slovenj Gradec. Gospod Čas, še za vas enako vprašanje, obletnica. 30. obletnica je tudi priložnost za razmislek, kako naprej. Vsekakor bo treba obletnico dostojno obeležiti, organizirati en dogodek, ki bo dovolj pozornosti usmeril v vprašanje miru in povabiti vsa mesta, ki so v tej organizaciji, tudi vsa naša partnerska mesta in s tem dogodkom potem tudi začrtati to našo aktivnost naprej, poslanstvo, ki ga izvajamo v okviru članstva v mednarodni organizaciji Mest glasnikov miru, ampak menim, da je treba graditi prav na tem, kar se že dogaja v našem mestu, vsakoletni festival, torej mirovniški festival, vzgoja mladih v kulturi miru in širjenje kulture miru v svetu. Hvala. Najlepša hvala obema, ker ste sodelovala. Vprašanje je še, ampak mislim, da smo bili kar izčrpni in se lahko bolj posvetili posameznim temam. Želim vama mirne prihodnje dni in seveda naj se volivci pravilno odločijo v dobro Slovenj Gradca. Obema želim veliko uspeha. Hvala.